Cheer. Imaš fini autoček. Hvala. Kaj to, golf? Ja. Lepe. Hvala. Kater letnik pa je to? 97. 97, kaj, ja? 97. Pa je lep, res.
Pa če sem zadovoljen, kar sem mislim. To se ti zmeraj automobilski, da ti lahko ne zmeraj. A pač ne polako, imam naj mislim, da ti ne tako da to se zelo dobri avtoček. Kaj dizelček? Ne. Benzinaček, ja. Pa to, ko pa, to bo požre, ne, benzinaček. Pa ne tako. Ja, kad ti dobro dela, se kompenzira, ne. Je prvejši avto, se ti kompenzira. To splača, ne. Za naslednji avto pa so, tudi. Ja pač, ne vem, kolikor je star, jaz sem rejel zdaj 15,000 km, ne tako še neč. Pa tudi, ne. Dela, edino ali pač res, tudi. Kolik je pa ta, se je tudi GTI, ne? GTI. GTI, je zelo skupno to 90, ne? Ne, 100 en pa. 100. Pa je to, kolik km pa ima? 190,000. Pa si kupo od kakšnega strica? Da je že v skoraj. A ne, da si prevo prvi. Pet prvi. A ne, da si prvi. Ja. To je to ono. To ti je stroje, to je to, to ti je kupo. Tam pa veš? Ne, jaz sem gore pa dal malo. Pa je bilo. Ja? Kup je pa maši. Kaj? 21. 21. Jaz imam 50. A? 2,5 in to ti vidiš kakšno avto je to, da stvarje, tole je bila Jugoslavija, tole je tole, tole, ki imaš ti tole, se ti je ti za... Ja, ohranje ni neki, no, ali malo ti ohranje ni, pa če zun. Tako? Zun pravi ni ohranje neki, to je kot ključ. Tu ti je avto, starih je dn, tu ti je tole, ne. Če bi ga ti imel takrat, ki je bilo Jugoslavija, ki je za to, ki ti je, razumeš, pa to ti ti zdrži za 5 jugotov, razumeš? Na res, kvalitetni sem zadovoljen. Ne, ma to so najboljši automobili na svetu. Tudi za tem gospodin, ki bi imel prej, sem se pogovarjati, da je samo meč tebo. Ja, tako ti je, to, če ti menjaš olje, pa to. Ja, sem to sam. Če ti to počneš, tudi ti zagre milijon kilometrov, pa jaz sem nekaj sam rekel. Ne, mislim, te motori, to so ti bolj zanosili tehnologi. Mislim, resno, samo požre par. Mislim, lahko reči, da ne, ti ješ povek, da se popapa bencinska par. Ja, mogoče niti ne vem kolik, no. Kolik ti požre, reči? Ne vem, zato ker jaz imam tam pač bencinarje, sem edin. Pa je bolj boli korek, ti si mrt. In avto je zanesljiv, dober je. Ne vem, ne moram povedati. No, pravilno imaš. Ja, po mojem, kar sem klio, ali pa te imam povedati. Klio ti pa občutno moram povedati. Klio ti, vizo mi občutno, zelo malo, zelo dobre stroje, ampak tiste, ki sem pa jaz videl, ker so pa te kompilere, so pa mehne mašinice, pa v bistvu zvuk podrešnjata, v bistvu 96, 97, 98, ne vem, da katerega leta, so krlao pročeti za tiste od Renault 5, pa šinice, pa Renault 5, ki pa ni bila, meni zelo všeč avto, ne, ampak roko na dušo, ne, želo je pobeli. Ja, moja mami, da ne, da ne, petko ima za sad. Čudovita, pomoč, ampak žrlo je pa velik, pa ne imaš kaj, kater se je manj žrlo v petke. Ampak tudi odlični automobili so postavljati, da je razumeš. Ampak tole sveče, sve stroje. Ja, meni všečno. Imam pač kot mazda, ampak on bolj tako je, če bo sveče. Ja, kakšno pa je tisto? Eni svet. Ja, pizda, pa ti so se tudi dobri, da smo bili. Čak, ja, ampak ti tu na tafe kapri, ja, malo. Kako je? Ja, pa ti so se tudi dobri, ali. Ja, so ne, tako ne, tam pa bilo. Sem pa mu malo več problem, pa sem. Res? Ampak, ja, ampak da kaj je pa tako. Sem nekako km pa maj. Jaz sem pa 20 tu. Ja, pa je, pa kako pa veš, jaz sem na 220? Ja, jaz mislim se ranim, 220. Pa si ti kupil od tore tu? Iz tepne. Z
tudi da enkrat do spola, da si kupo. Ja, pač, no, ampak je možda prej, ja, ne tudi. Stari moj, ti pravaš 3 lastnike, 4 lastnike, 20. Jaz se povem, ne, le, verjam ti me, od prvega lastnika se boš kupal, od prvega se boš šal. Procentualno gledano, vsak te drug, 100%, da ni moral. Od ta prvega lastnika. Ne, od ta prvega. Tega stoji, da si tu prijeti do avta. Ja, u ne, BMW je tu, tu se vrstiga. Ja, ne, to pa vem. Tu vsak drug BMW, kada pogledam, ja. Tu vrstiga. Ja, tu je. Kada pogledam na un auto, ne, to pogledaš autolog, da ti se razpiši, da ne. Ja, ne vem. Pa si vid, kakr prevrti avto, tako da ni neče. Ja. Pa meni koji to ne dobije. Stari moj, tu je. Najbolj kupec. Tu je zelo težko kupec. Tu je, če koga poznaš, se kupeš, ali pa, če že kupeš, nikdar ne kupec od koga, tam je blok, je to tako. Zaradi tega, kot blok, tam ti se še div kupec. Zastropno, ne. Tam 100%, prednji ga stres da prodat, meni da se je tako fanto, ki se tiče za vsak to, da koga bo prodal najnagalje. Blok, tam ki je blok, nekaj te zravo še je. Če že kaj tazi, razumeš, da bi kašen ga tako, da bi kaj troko tako, razumeš, vedno, to za želje, razumeš. Tu je pa druga stvar, ne vedel, kaj ima hiša, kaj ima eno to. Tu pa ja, tu je pa druga zadeva. Ampak tisto, ki je po blokih pa tisto, zelo močno ne bi priporočil. Okay? Nimam nič proti ljudem v blogu, ampak tam je 1000 ljudi. Ja, razumeš? In ti je to generapo v glasnik, da bi glasno tam napišel, da je na prodaj, pa samo predvod postavljal. Da, da je gre, ne? Ja, sej. Ja. Zdaj, jaz tebe se tudi spomnim. Kako? Kjer je tudi tomorrow, not the end. Tebe se pa tudi spomnim. Ja si ti, na morje se foral nekaj gor pa dar. Tako si moram reči 18 let pokazati, ki si spet naredil. Na morje? Ja. I se, ne, na morje foral, ne? S kam? Pač kam na morje, kaj pa vem? Da pa vem. Verjetno ne bi rekel Slovenija, Hrvaška relacija, ki tako, nisi to čest, ki je foral čest. Ne? Ne. Pa eno hišo imate, ne? Hišo imate, malo pred mestom. Pa nisi ti, dobro, nisi ti niti delaš, ti si... Zdaj se mi, da nisi odelaš, da si od tle nekje odzali, pa da si... Ja, sem pa bliž interneta. A bliž interneja si? Ja, malo prej. Hoč interneja še na te... Ja, vidim, na vidim, kako smo doma. Ja. Možem da zim. Pa kap še moro vedeti? Kap pa v šolo, kaj ste delo? Šolo, stranje. Kako? Stranje. Stranje tehnično. Ja, daj ti kaj povej mi, ti zberije, kaj ne... Ne. Že bi njega povej. Ne. Da se ti spomni. Ne. Bomo gledati, da se... Dobro. Kao pa taborita? Tako? Taborita. Ne, jaz sem 20, da je rodor, pa dal sem šel. 20 od 6. A? Ja. Kaj ste pač baš? Kaj sem? Iskaj dal pa dal? Ja, dal pa dal malo, dal pa dal malo. Z njega se firma. Od šetrneje. Ti pa še po tomačenju, ali ne? Ja, veš kako je, tomače, kod njega je vroče, ne? Vse je. Vroče je. Ja, kje pa delo tudi? Jaz sem novinar, novinar sem se bavl. A? Kje je kleo, na ovne? Ja, jaz sem stvar spet na strani, na ovne, ja. A jo? Ja.
Pa še naprej od Šentrnjaja, da je to. Pač, ja, okolj. Šentrnjaja. Da se oglasil. Ja. Ti, nedelja. Te pa čudno je. Kaj nisi ti tudi? Kako ti znam? Te ne ob tej uri, zdaj ura dve. Zdaj ljudje ne končajo službo. Ampak, kaj nisi ti nekaj v rebazu, ti delal nekaj tazde? Ne. Ni bil nekaj tazde, pa si iz neke nočne izmene, to, nekaj tazde. Koliko kaj? Nočne izmene delaš ti kakšne? Ne. Ne? Ne, jaz nisem da še drugo. A ti še nisi bil zato? Ne, nisem. Če sem najmanj 20. Pa si študent, pa? Ja. Ok. Umijem je župica. No, lepo sem, ne, lej, lepo čer, živjo. That's a visit, 2:15, Church of Mary Saint Nativity. Kako? Če sem to snemal? Ja. Ne, zakaj? Ja, ne, zato ker... Zakaj? Ja, vprašam, ne, pa če trudno se mi zdi. Kaj, se bojite, da se snemo? Ja, pa vaš. Ja, ampak mislim, kaj, mislim. Ja, ne vem, pač trudno se mi zdi, no. Zakaj, imate lučko programe? Lučko bom programe, ne. Na telefonu. Ja. Ja. Tako pa lahko galerijo pokažete? Prosim? Pač lahko pokažete, če ste snemali na galeriji. A tu pa je sresno, ti delaš, kada na telefonu, zato bo biti... Še lahko pokažete, kaj, če ste snemati, ali tako? Zato, ker se mi zdi čudno, kaj pač, ob te oddelati. Zato, ko sem pokažete, pač... Že, samo jaz imam pravico snemati. Zakaj? Zakaj pa ne? Zakaj imate pravico snemati? Zakaj pa ne pravico na snemati? O, jaz pričepnič, zato. Ja, pokličte policijo. Zakaj ste snemati? Prosim? Zakaj ste snemati? Kako pa vi veste, da se ne snemo? Slično. Prosim? Ja. Rekel ste, da imate pravi, da snemo. Že ta pravi snemo, da nisem ne snemo. Mislim, zakaj snemo? Prosim. Kako pa vi veste, da ne snemo? Ja, rekel ste mi. Kje pa ste mi zdaj? Kje pa ste mi zdaj? Kaj ti ste? Ja, kje ste mi zdaj? Ja. In težki vam. Kje? Kaj ti ti? Težko vam. Kaj ti je pravi snemo? Ja. Ok. Pa veste, da tudi javno služi. Ok, razumem. In kje je problem tukaj? Kaj ti je problem? Vi boste me rekli, da si snemal, da si snemal. Da moram je zvon kavati, če si je snemal, ono, 5 kvalit, 5 kvalit. Da povedi, da... Jaz sem povedal, 5 kvalit. 5 kvalit. 5 kvalit. Iči. Pet svoje pot. Zakaj ste posnemali? Pet svoje pot. Zdaj te povedati, zakaj ste posnemali? Pet svoje pot. No, razvrstim, zakaj ste posnemali. Halo. Ej,
Tukaj je gospod, da snema, pa nekaj, pa ne, policija kliče, gospod, seba. Dajte mi, Kon, ti nisi normalno, ti nisi ja, tako pravi. Ti mene snemaš, jaz tebe ne snemam. Maš ti dokaz, da sem na sebe snemal? Maš dokaz, da sem te snemal? Pa si se ustavil, pa si ugotovil, da je sebe snemal. Kaj naj bi te snemal? Sem jaz sebe dovolil, da ti mene snemaš? Ti mene, ti mene zdaj snemaš, ti zdaj mene snemaš slike. Ti po meni nisi dovolil, da iz tvojega automobila poslikam tvoje tablice. In zakaj mi bi dovolili slikati na tablice? Nimam pravice slikati. Ja, zakaj imate? Pan, na javnem prostoru si. Ja, in kaj ima veze? Tukaj je lej. Ja, in kaj ima veze so automobili parkirajo. Kaj ima veze so javni prostor? Povejte. Kaj ima veze? Tu ti bo pa policija razložila, kaj ne veze. Zakaj ti ne? Zakaj pa ne? Zakaj bo policija? Zakaj bo policija? Kaj pa siti? Zakaj bo policija razložila? Mrzom. Zakaj? Si kaj posebenega? Ja ne, sem zakaj bo policija? Si kaj posebenega? Zakaj bo policija? A? Zakaj? Mrzom. Zakaj? Zakaj naredim rob, pa zdravo, da sem naredil. Kaj si ti kaj pio slučajno, da? Ne. Nisi. Ne, jaz sem najvi policijski. Ampak zato kaj sem sam, ne zanimam. Kaj je? Predavljati. Ja, samo zakaj snemate vrh moga dovoljenja, pa tako moja tablica. Ok, ok, udaril sem me. Kdaj sem me? Udaril sem me, zelo sem me udaril. Kaj? Jaz sem si jih nisem ali.
ok. Kaj gospod moče? Kaj, kar teče gospod, kaj mi čoče? Dite vi, ajde. Nihče ne teče, prijatelj. Ja, pa je pa se ostalo treba včasih, da se ti je tako prijatelj. Umaknem se. Zakaj sem umaknem? Zakaj mi pa pot zapiraš? Ja, zakaj? Kaj ti nam pot zapiraš? Kdo si ti došli mene rekel, da se to ne moram premikati? Ja. To je javna površina, ja, kaj ti želiš? Kdo si ti? Kdo si ti, tvare, ki si mene na prst tako ponotil? Ja, zakaj mi se bo trenujete? Ja ne, mrdom, kaj vi te stvari sprašujete pa. Hvala mami. Dej, kaj nam je? Te lahko... Prosim, umakem se, da ti pa jaz povem. Stop nazaj, stop nazaj. Zasaduješ me. Pet nazaj svojemu automobilu tam. Automobilu svojemu pet. Nekaj vas lahko vprašam, zakaj ste pač snemam. Lahko ste normalno snemam, ampak ne razumem, zakaj ste snemam. Vas lahko vprašam. Ha? Vas lahko vprašam. Dobro večer. A bi jo lahko, jaz sem tukaj na Trški gori, pri cestici Svete Marije. Veste kaj, jaz sem vaj delal zelo večer. In imam tukaj enega mladega fanta, 21 let starega, za krpsko registracijo. Zakaj tle mi? Postavila se predava, ker mi ne dovolj, da bom posredoval registracije. Ja, pa zakaj tle se? Prišel je dve zjutraj. Policijo potrebujem. Kaj agresivnosti napadu se mi pomerca. Ne, samo, lejte, poslušajte me. Pomerca, pet stran, prosim. Ne, ne razumem. Ne, umakni se. Jaz se spoštujem, poslušajte me. Jaz se spoštujem in vse, ampak zakaj pač se snema z vsem, pa dobite ga, še pač se res snema, ali ne? Enkrat ti bom še vprašal, da si domov žele. Pej domov. Halo. Pej domov. Ne iš problemov. Kaj? Ker naslednji klic, ki bom naredil, bomo na policijo. Ja, halo. Pej. Pej. Gospod, pa ti se povedal, kaj se... Lej, pustim se, da greš domov. Vse se v avto pa pej. Hitr pej. Ne. Ne, lejte, jaz vas ne napadam. Ampak... Lejte, gospod, kaj lahko se pomenimo brez telefona, umaknete telefon, ko se pomenimo. Ja, vas sem prišel, kaj se. Bo mi je še tudi prišel. Bo mi je kar, kaj lahko, da se pomenimo. Pomenimo, se lahko pomenimo. A se lahko pomenimo brez telefona? Lej. Lejte, gospod. Lej. Gospod, da ti povedam, zakaj si misli, kaj sada? Daj mi povej, kaj ti je prijelo? Povej mi, kaj ti je prijelo, kaj ti je spopalo? Ja, kaj se ti je zgodilo? Ja, ne vem. Ker je to zelo običajna stvar. Ja, vem, jaz se pravičujem in razpoštujem in nisem ja. Nič ne vem. Ampak, ne vem. Lej, prijatelj, pejdemo. Ok, pejdemo. Ne se bod, pejdemo. Pejdemo, vse je v redu. Pejdemo. Ja, ne vem. Kaj ste se tako prestrašil? Kaj ima se kaj, kakšna, ima te kakšno psihološko ne, problema za ta adža, ali kaj je? Ja, ampak zakaj ste me snemal? Ali lahko pokažete, kaj verija? Meni se čudno zdi, ker se mi čudno zdi, da ste se pripravil tukaj. Ja. Lepo sem se pogovarjal. Ja, šel ste. Pa se pa kar enkrat postavil. Ja. Jaz sem telefon vzel v roke. Ker sem se pripravil, da bom šel in ste se kar najmanjkrat, ko si že odpelil, pa ste se postavil, potem skočil, ste začel tako stvari spraševati. Kaj vas je? Kaj vas je prijelo? Zdaj, če sem videl, opazil sem, da ste snemali na telefon. Kako ste pa tu iz automobila opazil, to nekaj ne razumljivo? Ne, ne bom se policijem tudi. Pa ne, če bom naredil. Povej, kaj naj, če neš policijo vrnete? Ha? Ne. Samo zaprašal me, ne vem, če bo stvari.
gospod, ker se lahko normalno pomemo. Ja, ja. Sem prekino. Ja, ja, samo trenutno. Mamo skrbi, ne da se sluša. Ja. Ne, ne. Ne, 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 Kaj se zdi? Kaj ni treba bat neč, no? Te se ne bojim. Ja, bojim se se, no. Ja, dobro večer. Gospod, kad bi bilo to, prosim, poslal meni tole eno vozilo, prosim. Sem tole pri cerkvici Marijini, tole na Trški gori. In imamo enega mladega fanta, tale, ki se je pripeljal in je precej agresiven. Trdi pač, da sem ga snemal. Te lahko prosim? Ne vem, kaj bi želel, lejte. Daj se prosim postopi tale eno patruljo. No. Jaz sem pa še en avšek. Hvala. Pa ne vem. Ne vem. Lejte, tole je en fun, če je pripeljal z golfom tole, ja? To je s kakim golfom. Jaz sem se preoblačil tole, ker sem vaje delal, zvečer. In se pripele in, lejte, pogovarjalo se, na kar se znam se mi je zdel, na kar se usede v avto, se odpelje, potem se pa ustal, ven skoči z automobila in začne se vidi, da sem ga snemal. Zahteva, da mu pokažem svojo galerijo, svoj telefon, je ne dovoli, da bi odšel, bil je agresiven, probal mi je zbiti telefon iz roke. Nisem hotel zbiti. Tole ni v redu. Nisem bil agresiven. Da lahko dajte mi telefon, mi je lahko vrati telefon? Ne, to je moj telefon, imate svoj telefon tam. Ja, razumem, sem v redu. Lej, fant, prosil sem te, če greš, nisi hotel je. Parke sem poprosil, da gre. Nisi hotel je. Ja. Sem ti dal možnost, da gre. Ok, ok. Nisi hotel je. Zato zakaj mogo? Ok. Lej, pa lej, pa lej. Jaz nisem agresivno. Zato si naredil stvari nečese in ne vem, kaj hoteš to. Kaj hoteš? A veš, da je pol treh ura, zelo. Ne razumem, sem mogo. No, pa kaj ti želi? Jaz sem mlad, jaz ne vem, zakaj mi sprašil take stvari. Ne vem. Ja, vem, da si mlad. Jaz sem to vprašal, če imaš kakšen problem, ne vem. Da ti lahko pomagam, ali kakoli. Pa nisi pojasnil ni šefer. Ne, nekakšen problem, nisem nekakšen. Ja, seveda sem to vprašal. Vprašal sem te, če si, ne vem, če je vse v redu, če si, ne vem. Jaz sem pa tukaj narobe, kaj se ti izgodilo? Ne vem, da hodite, ne vem. Čudno se ti kaj, da jaz vaje delam, ali kaj. Pa nisem ne vse prišel domov, tole je javen kraj tukaj. Ne, razumem. Ja, no, in tukaj tudi človek lahko, če hoče, čeprav ne vem, zakaj praviš, da sem te snemal, ampak če bi jaz želel snemat, ker tu je javni kraj, jaz pravico imam snemat, je javni kraj tukaj. Ok, pa kje je pa problem tukaj pa? Kaj je problem? Ja, ne vem, ker mi nisi dovolil, da grem, zapeljal se mi pot. Probal se mi telefon iz roke zbiti. V čemu je stvar tukaj? Hvala sem samo... Lej, še enkrat bom vprašal, ti skoraj, gospoda policaja ima na liniji, a bo šel domov? Povej. Še ne bom pa nazaj zbiti. A bo šel domov? Ali boš počakal, da bo zelo tale prijel policijski? Kaj ti bo všeč? Okej. Bo šel domov? Okej. Halo? Prav gospod, da bo šel domov. Zgleda, da ni treba. Prav, da bo šel domov in da bo vse v redu. Dobro, hvala lepo vam. Ajde, na svidenje. Ja, ni se treba, neče upravičovati. Jaz pravzaprav ne vem, če ti lahko kako pomagam. Ne, ne, ne. Ker meni ni razumljivo, kaj si se tukaj, kaj si se tukaj podpalil, kaj si zgodilo. Kaj si
popil, ali se da zgodi kaj, ali... Nisem pil. Drugače pa ne bi jaz odpil. A kakšno zdravilo je, me se kaj tako, ne? Ja, no, kaj pa je pol? Tu, tole je tu taka stvar, da na javnom kraju pač ti lahko tudi se ne snema, kaj veš. Ja, pa ste ne snema. Vsi, v bistvu, nisem povedal, da sem. Tega nikdo nisem rekel, da sem. In tudi pravico imam za se držati zgovor. Ja, nisem se slišal od policista, če policist tega ne more vprašati, ja veš. Vse, če bi bil tukaj policist, imam pravico snemati, tiste ko povedano. To je javni kraj, vsak doma. In nisem se snemal s kamero ali se karkoli takega počel, da bi ti lahko rekel, ej, a veš. Ja, razumem, samo... Ja. Kaj bo pa? Ne. Kaj si to neki, kaj si to neki preplašen? Ne vem. Zakaj si se to preplašen? Ne vem, zato to mi je zelo čudno, pa to treh zjutraj da... Ne. Kaj je? Da ne, jaz nisem nič. Ja. Čakaj. Mamo lepo pozdrav. Čakaj. Ne vem, kaj ne naredim, jaz se zmer ne vem. Se lahko jaz, mamo, imam trenutek čas govor, morda. Za eno minuto, morda. Se mi dovoliš. Kaj? Ne, jaz sem pa tam, ampak polje je, ja, nam tako ne. Ne, ne, ne. Ali ti gledam za pomo, kaj? Ali pa ti speakerphone, ko imaš v klop, to ne rabim. Znam, na zvočnik. Na zvočnik. Tako. Ja. No. Ja, halo. Halo? Halo. Ja, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospod. Kaj je gospod naroda, povejte? Nač, mi gospod, vse je v redu, nač ni naroda, vse je v redu, vaš sin bo šel domov, pravo lepo, počasno bo lepo pel, previdno, in ti je vse, kar je. Rokovala se bova, preden bo šel svojo pot in to je to. Nič ni hudega, nič se ni zgodilo, vse je v redu. Ali samo gre malo, ker je to nekaj naredil, nekaj naredil. Ne, gospa, vse je v redu, vse je v redu. 21 let je star, še prav, da bo šel na fakulteto, pa se eno punco najdel, kaj tako, da poročil se v NPT-u. Vse fino je, pa počas se bo pelo domov, hitro se je prepelo, zdaj pa rekel, da se bo počas domov pelo. Ja, ok. Ja. Lep večer. Prav, ja. Ja, pa ne vem, ne razumem. Dej, prijateljček. Ja, tega se razumem. Dej. Čakaj, čakaj. Bom vam dal na kontrol. Lepo, pel si tako normalno, ko si nekam hitro prepelo, to smo bili. Ti si kar predvedel, tada. Počas to previdno, da se ne slučajno na svoj kje razvojati v kaj tarze. Počas to posepel domo in vse je v redu, nič ni na robe. Ampak nekaj te skrbi, skrbi se pa brez veze. Razen, če hočeš kaj povedati, to povem. Kaj? Ja, ne vem. Ne, nič. Ok. Jaz ne vem, tudi nisem ne zdalo, zakaj zločko pač. Pa tukaj je pač. Ja, tako naj pa jaz samo tajni vidim. Če se, ja, ne, to moram, razumem. Problekl sem se, če nisem problekl. Ne, razumem. Ja. Nisem, boštjan sem je. A, boštjan, ja. Ne bi sem. No, to. Ampak, ne vem, ne žiga sem več. No. Ampak, ne vem, čudno se mi je zelo, ne vem. Ne sem pa. Neč mi hodga, neč mi hodga. Ne, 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 neč mi hodga, čist neč mi hodga. Neč mi je vse v redu, prav je. Aj. Neč mi hodga.
Ne sem izgodilo, vse v redu. A jaz sem, pač se pravičem, sem najem. Imaš kakšno punco ti? Zakaj? Ja, nekaj treba najdeti, ti sad ga, ti zarija. Ja, to razumem. Ja. Jaz samo ne vem, kad ta snemala me. Tu sem ti pa že odgovoril. Drugič, če te bo kdo vprašal, a veš, imaš pravico komorkoli odgovora ne da, na to vprašanje. Ampak se strinja z mano. Če me niste snemala, pa reči se ne. Tega nisem rekel. Pol se snem. Tega tudi nisem rekel. Zem, samo zakaj ne morate povedati. Zviga tega pač ne bom povedal. Zakaj pa ne? Zvigli pač. Ne bom odgovoril tega. Ja, ne razumem, zakaj ne. Ja, ampak zakaj pa bi? To me zanima, zakaj pa bi? Trojnik, domov pet spat malo. Na spatku pet lepo, jutri je nov dan, sem delal, kaj biš v šolu jutri? Ni šola? Ja, ti si že, kaj si že, na faksu, ne? Ali kaj? Aha, zastopni. Zastopni. Ok, tu je pa tako, da je, bom povedal. Na dob si eno delo, nekaj tako. Dob si eno delo, ker jaz te vidim, ne, če si zaskrbljen si. Brez mera se taš, nisi umerjen, tisto sem povedal. In ve, zakaj je to? Zakaj? Če sem nastavno povedal na te zaratevja, ker pač oprosti, jim tako rekel, pa preveč cajta imaš. Tu se pa zgodi, takrat, ko povzeraš in to. Umer se, pa... Se ne vem, kaj ste rekel, le... Vse je v redu, lej, lej, mlači. Ne, ena pesem se pravi, življenje je dolgo. In tu je res, če en pon povedal, ker si se meni bil všeč. Jaz poziram, nisem maral, ampak časi sem moral pozirati. In življenje večine ljudi mora pozirati. Če jaz bo prišel, verjetno, ko boš končal ta fakt in tako naprej, pa te bo življenje sprobalo, pa če se ne boš temu primerno odzval, boš šel kakšne hudeti. Take psihološke težave začel. Ni vredno tega. Pač se zgodi, ampak tiste dela. Zakaj pač ne razumem, zakaj sem... Ja, v glavnem tudi hočem povedati, da tist, ki skuš nekaj dela, sigurno pravo pot najde. Ok? Ja. Tako da, če boš eno pot delal, katera koli pot bo, in boš po tej poti šel, dejansko boš na pravo pot, bo vse ok. Brez veze ti je neki, ko se imenuje anxiety, nemer. In pa take stvari rate za take zadeve, ki se tu povedam. Koliko ste stari? 50. Točno. Tako je lepo hrano. Ja, pa ni gledajte, okroglo pa je, ja, ja. To je ender tip. Ja. Razumem. Ja sem ne razumem, pač, kaj se... No, ne vem, to nisem izgledal. Dobro je, lej. Se nisem kaj, da sem prišel kaj krst, ali kaj, jaz sem... A bo, zdaj pa ti rekel, da se ne smisli. Ne, jaz se razumem, se je prav. Ampak ne, zato, ker to nisem zavez, da sem nisem... Žiga, v vsaki trgovini, ne, v vsaki trgovini, ki bo šel, ne,
večina ljudi, vrjetno se tam, zavljene več, ki je ena, dve, pet, sve, in tako naprej, ampak večina ljudi, kjerkoli je, v glavnem snemajo svoje delovno okolje, snemajo, kjer so in pač tako je življenje. Ljudje te stvari delajo. Tako da... Čakno, kaj je? Ja, sem. Tako da... Ne razumem, da te pravi. No, povedal sem ti hotel, da če že ti tu še kdaj izgledi nekaj tabga, recimo, da čutiš, da imaš občutek, recimo, da nekdo kaj snema in tako naprej. Na vsakem delovnem okolju, kjerkoli boš pošel, kamorkoli boš pošel, ljudje snemajo. To je čist del življenja. A si ti tako preplašen, snemajo, pa tu imaš občutek, kakšno tesnovo, zaradi snemajo te tase. Ja, a te tase je? Pač ja, ne, niti všeč, niti všeč snemajo, imaš te tase slabo izkušnjo, te tase. S kakšnimi kamerami, pa takimi zadevami. Zastopam. Zakaj, ne vem, kak se pa ti povedi, kaj je? Ne. No, stvar je, jaz sebe nisem snemal z videokamero, tudi ti lahko povem, nobenih takih stvari nisem. Z videokamero, kaj pa s telefonom? Zakaj pa bom s telefonom? Kaj bi pomeril se tega priča s telefonom? Mislim, recimo, kako misliš s telefonom? Kaj, audio recimo? Ne, to sem jaz telefon, ne video. Nobenega videa nimam, ničesa nimam. Nikaj nisem mogel povedati, da nimam nisem snemal. To pa nisem delal, tega pa jaz ne bi te naredil sploh. Sploh tega ne delam. Ne, to ti povem, da te nisem posnel. To ti zdaj povem. To ti lahko zagotovim, da te nisem posnel. A to si se bol? Ja. Ja, ne, zdigo iz tega nisem vedel, kaj me sprašuješ. Ja, jaz nisem vedel, kaj me sprašuješ v bistvu. Nobenega videa nimam, nobene slike nimam. Nekaj tvojega golfa morda celo imam. Ja. Eno sliko sem pritisnil, pa je na odrtem. Ti vse. Ne, nisem tega delal. A ne, tega pa nisem govoril. Kaj se pa vi mislim, da se vrati? Ja ne, jaz nisem vedel spok, kaj se dogaja, v bistvu, zakaj se dogaja. Že sem se vprašal, če sem. Ja ne, pa nisem razumel, kako snemo, mislim, kaj snemo. A pogovor, kako se pogovarjam. A pogovor? Ja. Nobenega videa nisem posnel. Nobenega videa nisem posnel. Ja ne, zakaj sem imel pa lučka na telefonu, ne vem pa. Na, lučka sem pa imel na telefonu, a ja, lučka te je, ampak lučka, če nisi opazil, lučka je bila skozi prgano. Pa se spomniš, kaj je bila lučka skozi prgano? Že, ko si pašu, je bila lučka tam prgana, ker sem gledal, če se tudi sem vse pobral. Ja ne vem, meni se je zdelo čudno, ker če zakaj z lučko... Ja, se je prav, da se ti je čudno zdelo, ampak vsaj vprašal bi me, lejte, gospod, ko se kakšne slike ali video ali kaj takega posnel od mene, pa bi povedal, ne, da nisem, pač tega ne delam. Kako vi niste, da sem... Absolutno, ne, ne vem. A je vam ni bilo jasno? Meni ni bilo jasno, kaj se je zgodilo. A ja, zato ko sem to stavil, zakaj? Ja, že si se odpelil, pa si si kar nekaj tlelo ustavil spet, ven iz avta skočil. Veliko mi ni bilo jasno, zato. Ampak počas, umereno se te. Nisem drugače. Nisem rekel, da si. Ne. Nisem ničesar rekel. Jaz sem bil mrt tudi. In nažalost sem tudi drvel. Ne. Jaz, ki sem bil mrt, sem fino gonil z avtom. In sem prišel ene take nevarne okoliščine. In ne bi rad, da... Ti sem umer, pa se s njim
Stvari je urejati normalno. Je vse je uredu, lej, poslušaj, lej, jutri je še en dan, pa če eno leto zgubiš, boš bil samo 22 let, kar, a veš, ljudje zgubijo celo življenje. Življenje je pa dolgo. Življenje ni 10, 20, 30, 40 let, čeprav v resnici se moraš videti, da ne smeš zgubiti enega dneva. Jaz svojega očeta ne poznam, ampak moraš biti pa tudi malo logičen. Ne smeš čisto vse patru verjeti, tudi ne. Ker če boš čisto vse verjel, pa boš preveč resno stvari vzel, a veš, in pa hočeš vsak dan, ne vem, koliko in preveč, tudi tako, če ti jedna reče, da moraš narediti, ne vem, kakšno vlogo doma, razumeš? Ja. In kaj se bo zgodilo? Neč ne boš naredil, kurac boš naredil. Če ti bo nekdo skozi govoril, pa navago, da moraš ne vem kaj delati, kaj se bo zgodil? Razumeš? Tudi ti hočem povedati, življenje je dolgo, umijel se, dokaj boš ti delal, kar to delal, tudi ti si tuj na pereš, ali kakoli, ali če si neko delo najdeš, ali kakoli. Pa da ti hočeš nadaljevati, jaz ti garantiram, da boš ti tudi končal ti svoj faks in vse. In če ti tega faksa ne končaš tako, je še vedno možnost ob delu in boš, in vse bo v redu. Vse je ok, ampak tole, ki se popeleš, ne? Da. Jaz najbolj živim, če imam avto pred sabo tako enih 20 metrov, 30 metrov. Jaz, tudi takrat, ki se pelem 50 na uro, ne maram zraven v rič pelem. Pa ne zato, da bi, ker vem, da ga lahko ustavim, ampak zato, da sem zrelaksiran. Zato, da se dobro počutim, da se to povedam. Ker veš zakaj? Življenje je dolgo. In življenje boš mu polno šita, polno sranje boš mu. Pa se probaj na en tak način navaditi, da boš amortiziral vse tisto, pa kam. Tegač pa snemajo v vsakmu molu, ki greš, v vsakmu shopping centru, v vsaki trgovini, v vsaki pizdariji. Jaz, ki sem delal, tudi moram povedati, samo kamera tako da obrat pa zmanjala. To bo sveda. Tako da sem jih mu, pa ne na eno delovno mesto, ker njih pa delovno mesto, ker sem odkolil v sebe kamere, pa tako tiste delke, svinjske kamere. Ampak je bi ga na konc mesta sem dobro plačeno in enostavno povedano, meni se jebe, a me zastopiš. Tist, ki po mene snema, a me zastopiš. Za tist, ki mi po mene snil tizda. Če je to vse, Če tu v redu men, sem edino, ki se mi šteje na konc mesta, da jaz dobim cash. Drugo se mi pa jebe. Če ima kdo kakšne pretenzije, karkoli, a zastopiš, to je njegov problem, to ni moj problem. Na konc mesta jaz poberem ček in tu je adio in tu je vse, kar je plačen, ti je tu. Jebeš, jebeš ti kamere. Jebeš jih. Če bi mislil na kamero v današnjem svetu, potem se ti bo trgalo. Pustil na mer, ker nima nobene vrednosti te kamere. Pa kaj pol? Pa kaj pol, če te snemajo? Pa kaj pol? Pa kaj pol? Če te snemajo, če te snemajo, če te snemajo, enostavno povedano, morajo ti povedati, da te snemajo, če je v službi ali kaj takega, veš. Tu ti morajo povedati, tu te morajo vzustiti in take stvari, ampak na vse zadnje boli te kurak, vse še ti tiske dnar pobera na koncu in gre. In tu je vse, in ti smisli življenja. Snemanje, snemanje bo če dalje več. Tega se ne bo dalo staviti, ne preprečiti, ne neč ne moraš nabiti. Žiga, neč ne moraš nabiti vega tega. Ti je del življenja današnjega. Lej, kakšen telefon imaš. Super telefon imaš. In kaj je? In ta telefon, vidiš, ti omogoča vse te tehnike, vse te tehnologije imaš. Včasih tega ni bilo, zdaj pa tu je, zato se pripravi, ker tega bo še več. Ti tega noš postavljajo, jaz tako ne, bolim na kurek, jaz tako po domače povedano, a veš, tega noš stremeno neč. Relax, življenje je dolgo, tu ni en dan, tu ni eno leto, če bi eno leto zgubil, ljudje moj na srečo, bi je v bolnice, eno leto zgubil, gor, dol, neč hod ga je. Včasih, ki zgubiš, ki misliš, da zgubiš,
dejansko se še kaj naučiš, pa dobiš vsega. Vse je ok, vse je vrlo. Kaj če izgubim? Če izgubiš en dan, če izgubiš eno leto, če si rekel, da si na faktu zelo malo pozeraš, pa to. Jaz ti hočem sem reči, mer se vse v redu. Vse je ok, vse je v redu. Ja. Ne. Če sem narazumim, pač. Na vse okay. Je vse popredo. Ok, še zmeri misliš nama na tih telefon, če sta na tih sekej del. Ok, zdaj ti pa tako povejo, le. Z logiko, včasih se moraš kregati, a veš, ja. Z logiko, ne, a veš, ampak z vlastno logiko, ne, z vlastno logiko, se pa nikde ne smije. A me zastopiš, kaj bičem reči. Zaradi tega, ker tu ni ok, tu je tukaj plaša, ki nekaj, ki se zjebe, a ne, a veš, pa se pa vrti, tek. In tu pa pripelo je na take druge stvari. Jebeš je tu. A me zastopiš, kaj bi pravo. Zasno logiko se ni zakregati. Pač, zgodilo se je tako, vse je v redu, žiga jaz moram jet. Lep večer ti želim, previdno lepo domov se pel, umerjeno lepo domov se pel in jutri nov dan. Razumem, sem kaj, pol niste snemal. Ne, nisem te snemal. Zakaj nisem mogel tega normalno vrečem začetku? Zato te nisem razumel, kaj se dogaja. Ja, ne vem, meni se je zelo trudno, pa ste isto da reči. In se upravičujem, in se ti upravičujem, ker nisem vedel, poslušaj, nisem vedel. Ja, jaz sem tako prestrašen, ne moram pač popraviti. Dobro. Čudno počutek sem. Žiga, se upravičujem, se ti upravičujem, ker te nisem povedal, pač, v tem primeru, da te nisem snemal. Kad sem vas vprašal, smo se razumem za galerijo, kaj je zasebna stvar. Ja, to je zelo zasebna stvar. Galerija je zasebna stvar. Tam imam jaz take stvari, jaz sem povedal, se otvarjam z novinarstvom pa tako. A veš, spomniš, kaj ti je povedal to. In je to zelo zasebna stvar, zelo, zelo zasebna stvar, v mojem primeru. Se lahko danes je 2 ure do te, se lahko sem za danes vprašal, se danes nisem najs druga. A ti bi želel mojo galerijo videti? Ja ne, te samo lahko date za danes. Ja, na našem danu. Če ne bo se vidno, no ne vem, če ste tukaj. Ma še jaz vam verjamem, ampak. Tako da mogo spal, ne vem. Ma še jaz trgaj zvijati, taj se redam. Ok, to tukaj, to si ti. Ja, ja to je to. Ti to. Tu je se gleda, to sem jaz, to si ti, to. To tukaj, to je ena druga stvar. Ja, vidim. Na enem drugem prostoru, to je tukaj. Ja, ne, se lahko sem zadanil na našem banku. To tukaj, da vidim. Ne, se ne radim. Ne, ne radim se kako. Tole tukaj je bolnica, to ne bo šlo. Ne, tukaj se ena taka druga stvar. Ne, jaz ti bom pokazal. Ne, se lahko sem uno za našem danu. Ker se mi zdi, da si čist, da si pač prestrašen, da si. Ja. No, tu, tle vidiš datume, ne? Ok. Vidiš, šele malo se datum, ne? Kaj je tule 13, pa kaj je tule 13, nimam, ničesa nimam, ne? Lej. Ja, sem vidim. Ok, nisem čist nič, nisem posnjeni, ok? Tudi. Na, te so pručne. Pa če res gledam tu, Ne, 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 nič ne zgleda, že se... Pa si spolcem po enem stiha, ne? Ne, jaz sem bil tudi mlad, lej, jaz sem bil tudi mlad človek. Ne, pa ti preveč razmišljam mogoče. Preveč si strešen, vidim, da si strešen. Jaz v začetku nisem vedel pravzaprav, če ti je drugega in hvala Bogu, da ni. Ne, nisem. Hvala Bogu, da ni in nikar nobenih drog, alkohola pa teh zadev. To je zelo, zelo redu stvar. Mladi fanti, skupaj si ti. Ne vem. Smo hodili, sicer oziram se, pa se ga tam pina
na rožu, pa še jaz sem se ga z njimi tudi na rožu, čeprav mi sploh dober ni bil, ampak tu ni v bistvu, tu kar sem jaz videl, tu ni rešilo nobenih problemov. Pa so mi kolega, ki so tudi cigarete kadil, ti so tudi nič ne pomagali. Žiga. Čist. Poči najti pomerjeno naprej, puste kamere, ki kamere, kaj je kamera? Kamera pizde in kamera je, kako bi rekel, a veš, ko ptiš pizde, vse to piše, kada veliko ptiš na kamere, tudi sve lepo kamere. Ne to razumem. Ja, no, in kaj ti ti pal, kaj imaš pal, mislim, kamere so posod, ti del življenje. Ne, pa če, se to razumem. Da bi pa jaz še tebe snema, ti bi bil pa preverzno, kada je. To bi bil prevezen, pa nisem tukaj, da bom šel ljudi, ki jaz zasnemate, da se bom še snemate. Ne, tega. Ma dej povej mami, dej v glasu, ti sigurno bi vse zaskrbljeno. Halo. Ej, sem doma za kaj. Ja, mi da so prijatelja ratala. Dobre. Dej, no, povej, da smo kolega in to to, no, da je vse v redu, no. Samo s tem. Dobar, ne rado se neče, da ajde. Ja, ne, dej mi ta speakerfon, dej na vključi se. Gospa, jaz se upravičujem, ki ga zadržujem tukaj, ampak mi da se kar prijatelja ratala, tudi da se nima takoj bat. Dobre. Pa obljubi, da se bo počasno tudi mu pripravilo in tukaj. Ajde. Sej bom šel, no. Ajde, se slišno. Ja. Bom šel, ajde. Srbi, sej, pač se razumem. Ja. Da je srbi. Dobro je, ajde. Ja, lep večer me, no. Ja, nače. Drugo, sigurno, lahko kaj naredim, pomagam. Ne, hvala. Ja, dobro. Drugače, jaz sem vrede, se prav zbiliti in gledati kol. Tak. No, fini avtomat, še fini imaš. Tu je res odličen avtomat, ampak tu počas je, no. Res, brez veze. Mlad si je super, ampak, ja. Počasnej pa... Kako? Pač družino, potom smrti. Veš kaj, nimam še nič z družino. Nimam. Ja. Je pa fejs ne družino. Ti pa se druga stvar. Kukar da, ima prednost ni slabosti. Ni slabosti, veš. Res da ni slabosti. Ti povem, da... družina, kako bi rekel, eno punco si najdeš, ne, pa otroke narediš in ti tu, in ti družina potne. Vse drugo, kako? Ali pa več pun. Ne, tu je pa vidiš, tu je pa to, ne. Ne, no, tudi. Zdaj si še mlad, zdaj se lahko hecaš, ampak pa tako, ni treba v ena, tam preko, ti bom pa tudi povedal to, ne. Tega sem pa tudi veliko videl, ne. Ni treba tam zaideti, tam preko 30, ne, tam. In to pa ni, to pa ni kar narediti, ne. Ker ljudje smo različni, ne. In... Ne, veš kaj je. Ne, veš kaj je, se dobi lepi pun. Samo stvarjajo temu, da... Morate znati, Ne, ali ni vse prženske, da gledo na robe, tudi fantje, zakomplicirani ratajo, ali pa ratamo, okej? In pol ljudje, mislim, vidijo vse kakšne stvari, da vidijo duhove, ki za vidijo, slijete, da eno ženske, eno tu naredilo, drugo mu je ulmo odstrigla, ne vem koga in tako naprej. A veš, narko brala, pa uno pobrala, pa tretje pobrala, pa izgubo to, pa izgubo ono, pa izgubo tretje, ti kur. Dle, ko boste skupaj, pa več, ko bo za njoj naredil, več bo ona zakon naredila. In ti je pa smisel. In te pravi, da nekako tako ne bi. Ne, tu ti hočem povedati, da, vidiš, tudi... On tam pač zdaj nekaj se neče, da bi pač kaj veliko pravo, ali tako? No, veš, kako je, lej. Več, ko boš ti za punce naredil, več bo ona tebe,
A veš, bolj sem ozavešen, da se bil. Se pač pokažeš tu in tu in tu in se nimaš v bistvu česa bat. Pač pauzirat tam, ne vem koliko bliz ne moreš. Ne? Čisto ti bom povedal, ker ti stoji pa skupno življenje. Ne? Pred televizijo se fokim, pa ne pusti, da ona vse naredi in glasni dobro ideje. Ne? Mislim o takom stilu, mislim. Ja. Ampak tako je, ne? Tako je nekako. Drugač pa res preko 30 se pa ni treba. Kjefer. Ker najsi neki, ni neč hujde. Pa kaj? Pa kaj, če imaš, če imaš otroke, če hočeš punce met, pa če hočeš otroke, znači, pa kaj pa? Pa kaj pa? Pa dobiš delu, pa ti zadeš ob delu, pa si moji profesori tam, pa si profesori tam, ki so na centru, tudi se jih kar dost, ki so tu fakultete, univerze, končali, ob delu in tako naprej. Te šola ob delu, to. Pa kaj, to je življenje. Življenje ni. Življenje ni eno leto, dve, tri leta, 10 let, 30 in tako, veš, pizda bo še star, ato je, do 50, da ima še lep kaj, še 30 let se čaka. Življenje. Ja. Pa smo govijeli na en, kaj se ne. Ne, vam pokrat po noči, grem kam ven. Ja. Čeprav ne vem. Je bolj idealno noter, da se mi zdi zaradi bročine, ni? Da povem. Druge stvari delam. Ja, kar včasih, kar gre tako večer. Poletki je vročina tako, je kar za fizično pa tako, da se razgibam, ko moram, je pa kar večer pa prav. Ja. Je pa ponoč kot? Ja, vem, da je malo smešno, ampak ja, ne, obi stvari. Jaz se razumem, če jaz se ponoč se bav, kar tako grem, zapeljati se tam. Da noš povedal, da noš ki je preveč ponočnjal krati, ko pa bo sem ponočno delal, da bo te bo jaz zavohal. In drugega večno boš videl ko nočne službe. Taj domu pa se lepo naspije. Resno pa za mene spet not za dan. Adio. Ne, poslušaj, ampak vse v redu. Je vse ok? Ok. Dej, lepo te prosim eno stvar. Počas, če se pa doma. Ne, vem, da nisi, ampak počas, če bo umerjeno se te. Da ne boš kam zarožil, kakšno koruzo. Počas se lepo pa, ali to vse ok? Zaradi česno, ne. Ne, vse je v redu, vse je v redu. Upam, da se bomo še srečali, ker jaz sem dosta tukaj pridem. Če boš šukul, pa si imaš še kaj srečo. Ajde, lep večer, ajde, adio.